Številka 6, Aljaž Korošec. Številka 8, Blaž Matković. Številka 10, Tomo Čajič. Številka 11, Erjon Kastrati. Številka 12, Luka Završnik. Številka 13, Boris Bošnjak. Številka 16, Lenart Kahn. Številka 17, Franci Mezek. Številka 18, Nanič. In številka 19, Luka Vončina. Trener gostov, Luka Pasin, uradni predstavnik ekipe Peter. Številka 6, Lovro Fižuriko. Številka 8, Miha Žohar. Številka 10, Grego Pršin. Številka 11, Stanko Semič. Številka 12, Miha Vašov. Številka 14, Jaka Govc. Številka 17, Dmitrij Svirilov. Številka 18, Bojan Tepič. Številka 23, Martin Berger. Številka 33, Dejan Hohr. In številka 55, Česno Natanjeva. Poškodovani košarkar Hopsov, Uroš Godler. Sodnička trojka današnjega srečanja bo iz Krejč iz Kranja, Uroš Kolar iz Ljubljane in Dejan Škrbec iz Kranja bo dobili današnje srečanje. Tehnični komisar pa je gospod Andrej Kobilica iz Ljubljane. Thank you.
Thank you.
se pizzale. Vuoi dentro? Thank you.
Torej, končana je prva četrtina tekme tretjega kroga lige za obstanek Hopsi. Po prvih 10 minutah vodijo s 23 proti
Aljaš Pološec, prvi točki.
Thank you.
13, poka zboša, kronja, i po 5, zbogljena soba. Ole, ajde, ajde, ajde. Thank you.
Thank you.
Na volejo je še 8 naš matric.
Prvočanje koji prihraja četvrtina, 5 metri tega kroga, lige za obstanek. Opsi vodi od Štivić, 61-59, 19 točk Mihalašen. Prvi strelec Hopsov, 12 točk, čez 5 dni ima 5. kroga, v soboto doveli čez 5 dni od 19. uri tekma Hopsa in Mariora Mesa. Thank you.
četvrta. Žoga se nije zagračena. Thank you.
Thank you.
Thank you.